živel, upam, da bom živel. Dobili se z mašino. Pol zapira klube, jaz sem Leo, zapiram fitness. Koša folk, dobrodošli v nov YouTube video. Od jutra, kar sem se zbudil, se bi se reklo mentalno že pripravljam na to, kar bom danes odtreniral, odživel. Upam, da bom živel po tem treningu. Danes imamo leg day. Prvič leg day na channelu, da snemam, da pokažem, kako treniram noge, kaj delam, ko treniram noge. In kot prvi trening na channelu bova naredila trening oziroma workout, leg day, kakorkoli, skupaj z Leotom, ki ga že poznate iz tega videa. To je Leo drugače, vsej verjetnosti. Če ste gledali tisti video, veste, kdo je to. Če še niste, pejte si pogledati ta video, ker je dober. Danes bo leg day z Leotom, ki vem, kako trenira noge. Ni tu dosti vaj, ampak volumen in način setov, način repsov so gnjusni. Mislim, da bo quad focused workout, mislim, da bo na quadsih danes vse. V glavnem, on mi je rekel, da je na začetku tedna že treniral noge in da ga še malo bolijo, tako da ne bo 100% trening. Dobre. In če je bil 100% trening, folk, to je bil šahmat. Ne bi bilo zdravo. Bilo bi zelo, zelo zanimivo za video, ampak ne bi bilo zdravo za me, za neko sebo, ker potem ne bi mogel se premikati 5 dni. Glavne, kakšni update-i, ki se trenutno dogajajo. Nič, folk, uživam v poletju, kolikor lahko uživam. Imam, nažalost, še 2 izpita, ki moram rešiti za faks. Tako da rešujem, uživam, delam kontenta. Dal sem tisti poll v community. Če še ne sledite YouTube community, postam v YouTube community. Tudi za te, ki res gledajo community, tako da da veste, da postam tudi tam. Sem dal poll, ker sem vas spraševal, da če je bolj pomembni quality ali pa quantity, in res full folka je votalo za quality. Danes hočem res, da je fokus videa na tem leg dayu, ker še nikoli nisem pokazal, kako treniramo leg day, oziroma kako treniram. Danes bomo trenirali z Leotom, v prihodnosti sigurno še videi, ker pač vam pokazujem, kako moj osebni leg day izgleda. Ampak danes bomo nekako po njegovem stilu, ker nimamo točno isti leg day, podoben, ampak ne identični. Se vidimo na večeri. Zdaj je ura, ne vem, ne vidim. Ura je 20 do 6, reči za 1:30 cirka večerja in potem okoli 8 se dobimo v fitnessu z Leo. Tako da, see you at dinner. Let's go. Evo nas, folk, večerica je spremna. Zelo, zelo basic večerje, danes sem že še kar visoko na maščobah, tako da v večerji nisem dal skoraj nič maščob, nič fetcov. Koli 300 gramov piščanca, malo low calorie ketchupa in rice cakesi za carbse pred treningom, ki mi bojo prišli zelo, zelo, zelo prav na današnjem treningu. To je tako eden od urnih boring meals, ampak boring in se mi ni dalo, sem bil lazy. Se mi ni dalo nič kuhati, nekaj malo bolj posebnega, tako da sem si samo to na hitro naredil. Dober simple obrok pred treningom, mentalno se zdaj s tem, ko gledam vlog od Antonija, pripravljam na trening, ki me čaka, res ko mi čakam, da začnemo. Se vidimo direktno v gym, let's go! Evo nas, folk, dobili se z mašino, z Leotom. Zdaj bo Leo povedal cca samo, torej začnemo itak s skoti. Zdaj Leo pove, kako bomo stopnjevali te sete skotov in na kaj v bistvu gledamo danes pri skotih za trening. Spravi 3 ogrevanja, 4 working sete. Prvi working set nadimo v bistvu kilažo, s katero se v bistvu potrudimo jih narediti 8, spravi težko narediš 8 repeticij. Potem 20 kg več. Spravi, nadiš 6 repeticij, še 20 kg več, nadiš, probaš nadeti 4, 5, 6, odvisno. In potem ta zadnja pa spustiš, ne, pač odvisno, naprimer za 40 kg spustiš, to je za mene naprimer 160 na 120 in za 120 pa probam nadeti čim več repeticij, se pravi maks repeticij do failure. Point pa tega je pridobitev na moči. Torej, gremo na moč, danes gremo zdaj začeti skotanje.
Roll the Tevvez, boys. Glede na to, da nismo bili 100% spočiti, je bilo še, mislim, smo naredili sicer 100% trening, ampak v prihodnosti se pričakuje full power leg day. Ne? Full power leg day, to pomeni na polnih baterijah. Jaz sem danes prvič probal onih 120, ki je bil Leo za mano, sem jih probal, ampak pač ni šlo več ko enkrat, pač tudi ona je bila malo tako. Leo, kot ste videli, je šel do 160, njegova zadnja je bila 160. Rekl pa si, da kao na baterije polne, bi bila to verjetno 180. Ja, v tašnem modu na polne baterije pade ena 180, ali pa ne vem, 170, 2-3 krat. Tukaj pri nogah pa res pač zaostajam. Je pa dobro pač, da začenjam na ta način čim več skvote, da res pač nabijem to maso na kvode in počasi začnem delati tudi jaz ta strength in ta thickness.
u kocih, ne bi se reklo. Uglavnom delili smo full super seto iz ene vaje direktno na drugo, iz leg presa na leg extensione. Bilo je danes tudi full tega, pazili smo na kako smo delali repeticije, repse, to pomeni počasi dol, eksplozivno gor. To so že detajli, ki če ste začetnik, čisto na začetku se ne rabite toliko stresirati s temi detajli. To so na začetku, če delate fundamentals, da delate pravilne vaje, da jih izvajate pravilno, da se ne poškodujete, da pravilno izvajate premike vaje. Ampak to potem, ko pridete v, ne vem, pol leta treniranja, ko vsak trening probavate nekaj drugega, so te treningi, kjer veliko super setaš, drop setaš, giant setaš celo nekateri, delaš različne tempe pri ponovitvah, naredi sigurno razliko pri treningu in razlikuje slab in dober trening. Tako da, dobro, res pač, glede tega, trening top, bi ti povedal še kaj. Ja, mogoče samo še to, da naj vam ne gre iz glave, ne, da to je pač trening v bistvu nekje med powerliftingom in bodybuildingom, se pravi v bistvu trening in za nekako bolj usmerjen proti moči kot proti masi, ampak je tudi neki za maso. Tako da v prihodnosti pa pričakujemo, ne, se pravi full power leg day, volumen chest day, pa hrbet. Hrbet je edina, ki še nisva snemala. Prvič je bila fokus na prsa, danes na noge, to je tudi prvi leg day na mojem channelu, tako da mislim, da za prvi leg day res. Z Leotom, dobro, leg day. Mislim, da naslednji video z Leotom bo po mojem trening skriptom, ker je to še zadnja stvar, ki nismo delali. Itak smo tukaj z Leotom se videom ustavljeno, tako da kontenta z Leotom bo še. Ovo je vrlo res, da sem kako zapravljeno trening. Res? Ja. Ugladni folk, to je bil šef fitnessa, sploh nismo opazili, da je že nice tura. Zapiramo fitness, zaprli fitness, folk zapira klube, jaz in Leo zapiramo fitness. Kar sem hotel reč, folk, če še mene followajte, pofollajte Instagram, veliko personal bol content, tudi od Leota Instagram, bom dal description, pejte ga prečekirati. Če ste video pogledali do konca, res, hvala, upam, da vam je prvi leg day bil všeč. Leg day so vedno nekaj različnega od ostalih treningov, jaz mislim, da je bil res dober trening. Folk, če še niste, klikni like, klikni subscribe. Pusti nek koment, če ti je video bil všeč, če ti ni ideje mogoče za naprej. Še kakšna ideja za video z Leotom, karkoli. In to je to, folk, se vidimo naslednjo soboto v novem videu. Peace!